RTS môže končno zajsť druhú igru današnjega dne. Seveda druge igre so se tudi že odigrale med tem časom, ampak nekako drugi krok, lahko rečemo, med ekipama Trigo eSports, v kateri igra, kot smo že primerili, Thunder in ostali, in ekipo Zajčjih tačk. Ja, Zajčje tačke, staro ime slovenske scene, tokrat od njihovih recimo igralcev, ki so igrali v našem Nelu, Gutrik in pa Master PBO, tudi Nick Tesla, Acebo je bil njihov rezerven midlaner takrat, tokrat se mi zdi, da verjetno prvi midlaner, nekako Gutrik je prvo igral, vsaj bil na suportu. Na drugi stran pa kar nekaj takih zabavnih igralcev, ki imajo zelo spicy način igranja. French and Black, Midstar King v džungli, Thunder, kot si ti opozarjal na njega, Season 3 Thunder si je dal ime, tako da back at it again. Rekel je, da bo Fortnite igral, ampak... Vidimo, da veliko ekip prioritizira tale Yumi pik, večino igra smo videli, da je bila vsaj pika na Čene Benana in ponovno bo tu že prejšnjo igro, jo je igral na botu, skupaj z, mislim, so igrali Sivir, nisem zihar, ali Jinx je igral Thunder, nisem zihar, dobili so tisto igro, na drugi strani pa Zaja, ali bo zdaj tu morda še Rakan, da dobijo tale Lovers duo na botlane. Ja, support iz AD different, drugače Hachi, bolj znan kot pod tem imenom, tudi en najboljših slovenskih support igralcev. Sedaj je že na prejšnjem epicentru s to podobno ekipo, nekako Peri, Sharky, Hachi so nekako stal, dodali so Kinga noter in pa, ne, tudi King je bil v tisti ekipi in samo Thunder je sedaj novo okrepitev na mest njihovega junglerja prejšnjega. Ja, videli smo Hachi, če se spomnimo iz Nela, en jungler z najboljšim oziroma najvišjim kill participationom, igral tiste agresivne čempe, ko so kakšen Rengar ali kaj podobnega, katerega preprosto obožuje. In tu je prišel čez ban fazo Mordekaiser, ki bo za tega one trick gangplanka na top lane-u. Ja, vidimo pa tudi zabavno Rengar ban in kar nekaj banov res usmerjeni v Kinga. Rengar, Kinre, tudi njegov en najljubših pikov. Na drugi strani Xayah, Rakan proti Sivir, Yumi. Dva zelo agresivna, tudi zelo early močna lane-a. Kar nekaj kill potencijala na eni in na drugi strani. Mislim, Sivir večinoma prek polka nekako, da potem z genkom. Na drugi strani Xayah, Rakan lahko sama dva tudi pripravita. Lahko z dobrim knock-upom preprosto naredita vse. In pa Aatrox, verjetno za Agvo. Bomo pa videli, no, tudi Gutrik ali pa Cebo, po moje, kar nekaj je tukaj različnih kombinacij. Nekatere ekipe imajo dva suporta v ekipi, smo videli, ta ekipa ima dva midlanerja, tako da spet je neki šans za autofilat. Mogoče kakšen velikost na botu ali pa kaj tazga, sicer to igro ne, ker smo videli Rakana, ampak remake in malenkost bo treba spet počakati. Ja, če omenimo Aatroxa, kateri je bil lock-in, verjetno ga bo tudi na koncu zbrali, moramo upozoriti, Aatrox je bil v tem patchu spremenjen. Nima več tistega revive-a, ampak ima dodaten tisti lifesteal, ki ga bo dobil z ultom, tako da, če ga ubije, še mrtv in se ne vrača nazaj. Ja, mogoče za to remake, ker je nekdo mislil, o, se to je še ta star Aatrox, to ima revive. Ne, ne mi dati Borisa pač. Je tudi malo kasen pik, je bil iz strani Trika in tudi Aatrox je takoj na vrhu, mogoče je to stisto lih na hitro, mislil kaj drugega, sedaj bomo seveda ponovili in nazaj prihajamo, tole manjši glitch, ampak, lahko rečemo glitch, ampak smo mi že shekali, da kaže vnaprej, ki smo tako dobri. Ja. Tako da, če ponovimo, Ben, so Ben ali prej Rek'Sai-ja? So Ben ali prej Rek'Sai-ja? Vem, da je bil Jarvan, Ben, nisem se spomnil, da je bil Rek'Sai, Ben. Možno, da je tako random mene dela, čeprav... Torej, kar neki spoh jungle heroji, ja, tako jungle je Benani. Ja, jungle pool je bil precej omejen od French and Blacka, videli smo Kindred, videli smo Rengarja. Neki so se tudi sami očitno Benali in zanimivo videti, zakaj se bo on na koncu odločil. Možno, da je tle zdaj sicer randomly Benajo, vsaj po moje. Ja, neki čudni meni zdaj prihaja tu, prej niso... Čeprav Master PBO je Rek'Sai bolj igral res. Pa. Ja, to se spomnimo. Ampak ali je morda celo morde ta tu pik za jungle na koncu? Je možno tudi to, da bi King mogoče prvo ja, morde? Ja, Kaiser v džungli je po moje neki tazga, kar bi King lahko igral. King je tudi zelo vsestranski igralec, igra različne lane, tudi AD, drugače AD carry, Draven player, ampak potem... igra mid, igra top, vem, da tudi sigurno je Mordeta probo in Morde v džungli, saj men, ena boljših različic Mordeta, ker res
imaš v redu clear in potem enkrat, ko genke ima pa nenormalno močne, tudi tist klok je načeloma kar težak za zadeti, tudi kakšne čempe, ki imajo deše, je veliko lažje zadeti, če prideš iz džungle, če imaš nek dodatni CC, kot pa mogoče na solo leno. Am prav na tem klo je tudi Morde doživel sedaj neki nerfov, torej ima tistega My Magic Penetration, kot ga je imel prej, tako da malce težje za Mordeja, mora dobiti neki moče item več, da dobi tisti pravi damage, ampak kako smo rekli prej, Yumi Seer na bot lane za ekipo Trigo, torej in Morde, ki še ne vemo kam bo šel, ali bo to top lane, ali jungle, ali pa celo mid lane. Ja, najbolj zabavna stvar pa Morde jungle, kar se lahko zgodi. Ja, na drugi strani pa ni bil Aatrox, je bil pa Olaf. Tudi en zelo kontestenih jungler, glede na to, kaj smo videli vse poberano. Ja, Olaf nekako je preživel vse te nerfe, ki so mogoče ostale, malo bolj udarili. In stalno nekako, ko se je ta Conqueror Olaf prijel na topu, so potem ugotovili, se to tudi v džungli dela in potem ima veliko več trading potencijala z dvema AD itemama ponavad. Sona Ben iz strani ekipe Trigo, ni ravno razloga, zakaj bi tule Sono Ben ali potem, ko je že na drugi strani pikan tale botlane. Razno, če se bojijo kakšne midlane Sone ali pa kaj potencijalnega. Ja, na koncu seveda Gangplank Ben proti Sharki na top lane, vemo, da je to enaj večjih one trikov v Sloveniji Sharki s tem Gangplankom in seveda Jax 2, verjetno njegova najbolj comfortable čempa. Ja, zanima me res, kam bo tam Morde šel, kar nekaj je fil potencijala z njemu. Nismo ga veliko videli v pro playu, nekako pro igralci ga imajo, se mi zdi, da vseeno malo. Mal je preveč okoren čemp, nima dovolj dasha verjetno za pro play, ker pač vemo, da tam mora imeti čemp dash na sekundo, drugače ni cool, ne. In Kennen na koncu verjetno na top. Tako da imajo že skoraj, da se stavljen pick and ban na strani ja. Zajčih tačk. Ekipa zdaj želati, če potrebala tisti AP damage, ki so ga zdaj dobili na top lane-u. Karthus. In Karthus, like katerega that. Je tudi King igral. Kinga je že igral v APL-u, tudi to je zgledalo endgame grozno, ker možda ne govorimo o njemu in endgame zelo dobro in kot kaže, na koncu bo to Aatrox še za njihovo ekipo. Ja. In ali, ja, ali bo to Aatrox Smith ali Morde, to še lahko vse spremenijo. No, kar nekaj takih čempov, ki umerajo, zelo lep synergy, kar se tiče pasivo, sploh recimo star z unimi vsemi revivi, nekaj mrtvih čempov. Seveda zdaj tudi Aatrox nima več reviva. In Karthus mi je kar všečil tale pik. Imajo ta nek polk composition, ki se bo boril na distanci, obenem pa Mordekaiser in Aatroxa, ki lahko skupaj z Yumi kar močan engage tudi naredita. Karthus in Sivir bota pa seveda z backline-a dela veliko damage-a. Kot odgovor pa vidimo Talon. Ja, če ima G2 Capsa, imamo Slovenci trika, ki reče v peti rotaciji on pikal Talona. On vidi, če bo seveda tako dobro odigral. Ima mogoče Aatroxa ter Mordeja, ki lahko sta malo bolj tanki, jih malo težje ubije. Ampak ja, Sivir lahko spela shielda neki damage-a, ampak ne more vsega. Yumi seveda bo zelo težko ubil, sploh če je nek konstantno na Sivir. Ampak ja, mora iskati tiste sploh early roame v pol mapi za svojim jumpi čez wall in podobno. Tukaj bi jaz poudaril, da je Cebo predvsem iskal bo po moje Karthusa. Pač ti lahko res Karthusa zbuljaš iz džungle s Talonom, ker preprosto ni neke možnosti, da bi Aatrox tako hitro roamal po džungli, medtem ko seveda Talon parkura po džungli, sreča na blue buffu Karthusa, ki se ukvarja s svojim blujem in kar naenkrat, ko je champ na tap, kot Karthus, seveda nimaš nobenega escape-a za Talona, Talon skoč na te, Wall of Pain povsem nič ne pomaga proti tem. In mislim, da bo tukaj res velik win potencial. Če Cebo tu uspe 2, 3, 4 solo kile na Karthusa narediti v džungli, potem po moje imajo zajče tačke šanso, če pa jim to ne uspe, pa mislim, da tale scaling opposition bi znov preprosto ponoretno. Ja, vidi, kaj lahko tu pokaže Thunder po sezoni oziroma dveh neigranja, ko se je prišel nazaj v League of Legends. Mi imamo seveda počakali še par minut, da začnemo s tole igro. Če je najboljši AD carry na svetu, morda celo trenutno pa igra sem 6 mesecev to pozicijo, mislim, da tudi Thunder potem, ko je že včasih igral, ni to enostaven povratek, AD carry je očitno enostavna pozicija. Če imaš mehanike, da znaš kajtati, si naredil vse. Dobro. Seveda ima Sivir, ima tisti wave clear, ne prestan push, tako da lahko brez problema odigra tale bot lane. Brez kakšnih težav ima shield za Rakanov engage oziroma snare od Zaje, tako da preprosto ne bi smel umreti na botu. Ja, vidimo, da je pa zopet Gutrik na support poziciji, nekako
Zanimivo videti, če se bodo kdaj za Cebojem zamenjalo v primeru sploh kakšnih mogoče slabih rezultatov ali pa kaj tacga. Malo več potencijala za kakšno menjavo. Zaenkrat če ne, zaenkrat sta očitno še oba zadovoljna. Tudi kar nekaj bo borbe, se mi zdi, je sploh tale grupa 2 ima te tri time, kjer so še poleg teh dveh še Kiana Hyperjev tim, ki so nekako res tisti star rosteri in ekipa, ki bo druga, recimo v grupi 1, nekako se pričakuje med Applesovo ekipo in pa raznimi importi, bi znala dobiti kar težkega nasprotnika, tako da je zanimivo videti, kjera izmed teh ekip je morda boljša na tem lanu. Na prejšnjem lanu so kar dobro presenetili, Trigo Esports takrat, še z drugim imenom, se ga probo spomeniti, ker vem, da je bilo na neko foro je bilo na Sharkija narejeno. Iz enega njegovega intervjuja vem, da se spomnim, da je bilo, da je malo kar zaslovelo tudi v Twitch chatu, da je bilo kar nekaj mimov na to. Ja. Dobra igra ali hitra igra ali nekaj. Hitra akcija, je bila kar hitra akcija. Hitra akcija. Hitra akcija za našega GP top lanerja. Tokrat pa ja, Trigo Esports. Vsak čas bomo pričeli s tole igro, končno. Kot se rekel, v tej skupini vsaka igra bo zelo pomembna za tisti seed prejed play-offi, kateri se začnejo danes kasneje, best of three začnejo za četrt finalom, danes odigrajo, ter jutri pol finale, ter finale in ja, čim bolje mesto si jih probaš zgotoviti v urednem delu. Ja, prtačkaj bi pa tudi mogoče opozoril, da je vedno, ko se mi zdi, da ko jih podcenjujemo, takrat igrajo najboljš, da ko imamo visoka pričakovanja od njih, malenko se razočarajo, če pa pričakujemo bolj malo, potem pa pač zasijajo v polnem sjaju. Že v igri. Ja, sedaj še kratek uvod in začeli bomo z igro številka 2. Telemach Epicenter 19 omogočajo sponzori Lenovo, Pringles, Logitech, Red Dragon, Spawn Gaming, McAfee, Nacon, Playseat, AOC, Aruba Networks, Računalniške novice, Hit Radio Center in Telemach. Gospodje, začenjamo z drugo igro Epicenter Lana 19. Mene ekipa ima Trigo Esports ter ekipo Zajčjih tačk. Kot kaže, se pa tule Zajčje tačke odločile za early invade. Ali bo tule uspelo, sedaj grejo tule potem tribušeno, potem dobenega varda ekipe Trigota tule. Kaže, tu pri red buffu ne bodo našli nikogar, se vidimo, da se Kartus ter morde nahajata tamle na svojem blue buffu, kjer bo tudi začel. Pinga je sedaj svoj ekipa Trigo na spotniku, red buff ne bojo še čekirati in kot kaže se, ekipe tule ne bojo srečali na začetku. Ja, očitno vendarle vse mirno, kljub temu, da so malo se namigvali, da bi se znali kaj zgoditi na koncu seni. Se niste srečali ekipi, ampak mogoče pa tačke. Tačke so znamenite pa level 1 playih in očitno tokrat tudi z invadom. Kot smo dejali, bo to na koncu Aatrox na mid lane proti tu Telno, medtem pa bo tule Olaf brez problema vzel tale nasprotnikov red buff, kar to seveda potrebuje nujno tisti blue buff, če želi preživeti tele early levele ter early cleare, ali se bo na to odločil za tisti invade na nasprotnikov red in nekako kompenzirati za tale stil na bot sajdu, ampak kakor kaže, bo opravil tisti clear na top lane in na to očel drugam. Tele early damage je mogoče... Ampak tule vidimo takoj trik agresivno ignite, tule Tandra, ki je tu v težavah, ignite bo padel, dobo na koncu bral kill, poskušajo ga dati tudi test, ki ga bo dobil in lep prekrasen play tu z ekri po tačku. Ja, v season 3 niso takih playov delali, se mi zdi, da je bilo takrat manj teh invadov, pa manj teh triki playov. Zdaj pa seveda igralci čizajo od levela 1 in Thunder je tole občuto. In Thunder takoj no kapam bo TP-ju kar nekaj damage, tudi na ta doaj lahko ponovno pade. Exhaust uporabljen na Tesli, ki je tudi zelo low HP-ju, med tem pa na mid lane-u Aatrox ubeža tam le s flashom. Thunder bo tule preživel in odličil tule trik in Tesla na bot lane-u na začetku. Ja, če sem rekel prej le občuto invade season 9, zdaj le občuto še season 9 teleport, ki preprosto lahko trnajo nate. Vmes pa zelo pomembno na midu
da je Perry izgubil tale flash, ker to da nor potencial za solo kill tudi na midu za Sebota. In mislim, da je Perry sedaj v velikih težavah, Talon v teh early levelih res nevaren in tudi Ignite vidimo, da ima še kar. In če pride slučajno, da nasteka svoj blit. Pa King tule stila ta red buff, X bo zadev, zadobive tale slow, tule na Frenchem Blacku, mislim, da tu nima izhoda, razen Flash ga lahko še reši, Flash je, ampak ga ne bo rešil, Master P bi jo pobira tale kill, uporabi bo svoj PS, Frenchem Black seveda, tvoj smrtno evolucija, če lahko temu tako rečemo, da probam narediti kaj damage, ampak Aqua ter Master P bi obosta pobrala še en kill. Ja, zdaj če tačka agresiven začetek, nekako... Opozarjamo vedno pri tačkah res te early level playa in mislim, da tokrat so ga res dobro ga skovali. Tukaj pa Sebu sedaj in Perry ena na ena, Sebu ima še Ignite kakor tudi Perry, tako da bi lahko tule morda celo olinala, a Sebu imel prednost flash, ampak na koncu bo sta le z kratkim tradeom končala tole na botu, je Thunder sedaj ujel tale farm, tako da sedaj brez problemov lejna, tule lep knock up na Yumi, Snare tudi zdaj v Yumi, ne more skočiti med tem pa, a se bo tule Gnaj tam prekrasen, ko bo Perija, ki dobiva solo kill na mid lejnu, med tem pa na bot lejnu, skoraj tule umrla Yumi oziroma Zaja. Ja, na koncu je bil Ignite dovolj, da je tudi Acebo dobil tako kill. Up Thunder agresivno naprej, v svojem agresivnem stilu igranja s Flashom, dobiva kill nazaj in vrača tisti začetni udarec. Ja, evo, vrnil za tale cheese na začetku. Thunder kaže, da očitno vendar le ni tako odpisan, kot sem ga mogoče na samem začetku kar malce oklical za prestarega, mogoče za tole, ampak očitno malo pokazal svojih izkušenj tukaj. Namete, tudi trik, kaj predsev je low. Na drugi strani Tesla nima tipija, da se bi vrnil tako kot prej Thunder. Thunder bo imel sedaj neki golda, morda celo dokončal polovico svojega first itema. Medtem pa Perry ponovno agresivno chain je tule zadev, a Sebota, ki ni bi ravno odločen, katero pot bi izbral iz tega chaina, tako da je bil povlečen nazaj tamle v centru. In ja, Thunder sedaj malce prejednost na itemih na botle. In če pravi ima tisti dagger, Tesla se verjetno ni odločil za dokončati. Ja, Perry presenetljivo dobro res igra tale midlane matchup, nekako Talon. Velja za tisti kralj early levelov kot champ, ki ima res ogromen damage takoj na začetku. Ampak Perry res lepe trade dela za Deva svoj. U Acebo ponovno čenje za Deva, povleku ga nazaj, Acebo sedaj ima flash. A in na koncu basic pravo je bil izven visiona, drugače bi ga ubil. Ker je flashil čez steno izven visiona, seveda basic ni parel. Drugače bi tukaj le Acebo zopet mrtev solo. In Perry kaže svoje znanje. Berem pa Sebu, kako mu je brekal tale njegov parkur. Medtem pa vidimo prvi trade Sharky, a tule na top lane na tem Mordekaiserju. Je tu zelo dobro, če Kennen skoči in otri ga prosto ultaš in zgubi tisti ult damage, če s kasvim flankom poskuša, ne? Ja, nekako sicer vidimo, da je Kennen šel kleptomansi, da želi stekat na temle Mordetu in po moje predvsem scalat res za late game, za kakšne tiste super playe, ampak tukaj pa v državah, ultimate strani Sharkija. Koliko damage tu lahko do Sharky naredi Agvi. Agva je pod turretom pa vsem v kotu, sicer Spectator je še tako malo... Malo je zbagan, malce čudno zgleda, zdaj smo pol videli, da ni Sharky ima ult na cooldownu, tako da malce čudno zgleda tale ult, morda je v Spectate modu, ampak ja, videli smo koliko damage lahko ra hitro. Tako, v redu je, ampak malo smešno zgleda, moraš približno vsaj poznat čempa, da nekako začuteš. Tukaj Agva recimo bil res čisto v kotu. Turiti seveda še kar delajo in tole je pa zdaj Perry v velikih težavah. Master bi dobil tega Drakea. Perry uporabi svoj ultu, seveda nima revival, ampak ne rabi ga. Na koncu tukaj pobira Yumi, tale Kills ponovno kasaj, Kills Yumi, kot že prejšnji game. Acebo poskuša zbežati s svojim ultom. Svojim champ je bil denajen, s tem knockupom, ali bo tudi sedaj padel. Ja, Perry pobira ponovno kill. Kaj dela Perry na tem Aatroxu? Jaz sem mislil, da je tukaj ujet, ampak Master bi bil seveda level 4, nekako ni upal tako agresivno v njega. Mogoč bi ga mogla poskušati pa vsem zbrstati za Cebojem, z Ignitom, z vsem, kar imata, ampak nekako želela sta malo safe odigrati, nista bila dosti confident na samem začetku in kaznovana takoj strani Perja, ki res igra izvrstno, zadeva vse knockupe na Q-ju, zadeva vse chaine, se mi zdi, in kaže, da tale Aatrox tudi brez revive-a še vedno je champ in še vedno ima določen potencial. Gotrik, knock-up. Medtem pa tule gre na haček, pravim tudi Ignite, ampak preprosto ne bo dovolj timov, bodo thumbs up in odkrakajo. Ja, Zaja ni zadela chainov na federih, drugače, če bi še tisti root
strani Federerju sledil, mislim, da bi bila Yumi tukaj v potencialnih težavah, sicer vidimo, da je imel Hill, ampak Hill v Ignite malenko se poznati s Redus in mislim, da bila precej blizu blode. Ima pa Kartus po tistem slabšem začetku, bi lahko rekli, zdaj dobiti si level 6, ima Requiem, bo skejlal, odločili so se, da Aatroxa postavijo v džunglo, da farma, tu bo morda ujet, zadeli so slov na njemu in na sebo bo povrat ta kill, ja. Aatrox oziroma Kartus z 100 HP-a nima tu šanse za preživet, medtem pa Thunder tule je beži uporabljen tudi heal na stani Hatchija, da sta tamle preživela na bot lane-u, Perry ne bo tule all-inal in ja, kill končno za Asebuja. Obenem pa še nagrada, še blue buff so dobili od Kartusa, kljub temu, da je on level 6. Gre Perry, ponovno so jim ulta na Sebota, ki mora to zbežati svojim jumpi. Poglejte kako ga lovi, to prekrasen okar, tule čez buš, zgrešil je ta lečen. Če bi zdaj bi tule dobil kill, ampak Sebo bo to odkorakal stran. Pripravljen še Master PBO tu, in Perry se ne boji, Perry je 2 na 1. Poglejte koliko lifestyle ima tu svojim ulta. French Black prihaja svojim Requiem Ignite, ali bo dovolj na koncu. Perry bo preživel tale 2v1 na koncu, kaj ga dela Perry, prihaja se da je Agua, ki opravi svoj ult, ampak prekrasen ult Mordekaiser, ako smo že prej rekli, daj denial engage, tule na svojega Aatroxa in Agua bo preprosto odkorakal nazaj svojo bazo, Sharky pobira še en kill za ekipo Trigo tole eSports. Tole je bilo zelo, zelo optimistično strani Agve, res velika napaka, ne bi pričakval od igralcev na temle nivoju, da bi takole preprosto samo poplašali v prazno, potem pa ugotovil, jaz sem v melee range z Mordekaiserem, kljub temu, da sem videl, da je on tam in seveda enkrat, ko si v Morde ultu s champom, ki je ranged v takega melee, v melee range in videli smo, da to precej boli. In zdaj še kill na Sharkyu, ki ima kar naenkrat 2 killa. Plus kill za Kartusa, ki je bil behind. S tem killom je dobil še double buffe, kot smo videli, tako da huge na koncu tule za tega Kartusa, ki bo skejlal vsako minuto dlje, tako da dobesedno ekipa zajčih tačk ima tisti limit, dokdaj morajo končati igro. Ja, Master PBO predvsem, mislim, da ne najde nekih pravih genkov, tukaj poskuša nekako... No, se bo zgrešil je Chain Perry, ampak vseeno gre na njega, a vse, pogledajte, koliko damage mu naredil tu za tremi, ki je preprosto zginuje, če bi tu imel Perry še Ignite, bi vredno šel do konca. Ja, pri Talonu seveda mora zmagvati ta midlane matchup in če ga zgubraš... Ponovno gre na agresivno na Sebota, a Sebo mora flashati stran in... Bolje ga, če pravi ima 10 CS-a prednosti, to ni pokazatelj, kako ta lane deluje. Ja, zanimivo je videti, da po moje tudi ni nekega gold differenca, dobro 500 golda na midu, ni nekaj ključnega, kar bi se toliko poznalo, ampak Perry preprost deluje, kada mu je to povsem običajen matchup. In sedaj grejo notri, Yumi svoj ulto lepo je zadela oba, trik za charmom, gre na nasprotnike, ampak to ne bo dovolj, pogledajte koliko devedža dela Kingo od zadju, in še tule seveda Thunder svojimi boomerang, ali bi to dovolj, Tesla bo tule padel, dobil bo kill na koncu Thunder, padel bo tudi Kartus, ampak ali to konec, tule prihaja Unstoppable, Olaf, ki ni bi to Unstoppable, še en kill tule za Kartusa in ja, to Trigo eSports je ekipa, na katero speki moramo paziti, tukaj so, da se dokažejo. Ja, precejšen gold lead, po tistem ne najboljšem začetku, spomnimo se, 2-0 je bilo po nekaj minutah tele igre, sedaj kar 3000 golda razlike in igra zgleda povsem v njihovi kontroli, midlane sploh, Perry kaže, da je midlane eno od slovenskih midlanerov, na katere treba računati in čeprav je Cebu kar dobro zgledal Nelu tokrat, ne najboljši predstava na tem letalonu. Ja, po tistem slabšem začetku Tandra malce kakšen misplay oziroma dobri odigranem invadu iz strani ekipe Zajči Touch, je v LCS, ima seveda lead za svojim prednosti Piosla in ga ima še zmeraj, dokončal je Essence River, medtem ko na drugi strani še ne dokončan Essence River za Teslo in tu sedaj velika tale prednost za Tandra, sploh na bot lane-u, na midu niti ne bomo govorili, kakšna prednost je, Kartus v džungli, scale, kot smo že rekli, in ja, če pogledamo, če prije ta game do late game-a preprosto, ne vidim načina, kako bi lahko ekipa zajčih tač krajšla. Ja, nekako enkrat smo videli, da jim je uspelo najde ta win condition, ko preprosto res Kartusa stalno invadaš, ampak težava je, da če nimaš winning lane. Perry ponovno na sebo ta chain ne bo povlekel nazaj, osebo se, čeprav Chainka je bil že izvečena, je šel že nazaj, da bi fajto, ampak poleta agresivno Ignite na sebo ta, ali tu za ena za ena, na koncu bo dobil shutdown tule Asebo z Kartus Ignite-om. Kartus pa nima damage-a. Ampak kaj, lahko zdaj tule Agua še preživi, Sharky želi tega majhnega hrčka dobiti, ampak bo prosto odkorakal, tule Hachi ne bo zadel svojega slova na Rakanu, tako da na koncu le kill na mid lane-u za Sebota ter assist za Trika. Ja, Kartus še brez dokončanega runic Sekos in seveda tole se je poznal, da je tiste nekaj damage zmanjkal na Cebotu, a Cebo pa končno se mi zdi, da je dobil malce več poguma na tem mid lane-u,
Mislim, da se ga je preveč bal. On stapa, ga je tu na French and Black, ki pa seveda pade, to je čemp, ki ne more zbežati Olafu. A je lahko dobil sedaj tu še kill. 3-1, sedaj je proti Sharky. Sharky poskuša dobiti tule trika, dobil bo prvi kill. A je lahko dobil še enega tule. Maste bi jo mora zbežati, uporaben tudi ulica ni Aque, ali bo to dobro, koliko se je hila na koncu shutdown. In sedaj dva velika shutdowna za ekipo zajčih tačk. Ja, tačke končno z nekimi boljšimi play. Malce so, mislim, da so res pokazali končno malo več poguma. Preveč so respektat. Cepedo je nekako stalno samo gledal Aatroxa, kako ga smeša s svojimi Q. Zdaj pa preprosto flashal v njega, pritisnil Q v melee range-u z ultom in z vsem bleed, ignite combo. Naredi res ogromno damage-a in videli smo, da je tudi Perry seveda nima nobenih tanky itemov in tudi kar hitro zgine z mape. No. Ja, ja, se bo tudi dobil tisti Tiamat v tem fajtu, tako da je imel malce več motivacije, da se fajta. Perry je predtem zgrešil oziroma uporabil svoje ability, ponovno tule trik, da pomaga, se bo tu skupaj proti Perryju, tokrat bosta dobila njegov flash v zameno za tale manjši gank, tako da uspešen gank strani trika. Ja, končno malo lepši igrajo sedaj okrog tega mida. Če bodo še tukaj lepo igrali, zdaj, ko enkrat ima prednost, da si priborijo kakšen vision v džungli. Sedaj trije člani ekipe, tri zajčih tačk na botu, ampak prav často bo Thunder uporabil svoj ult, da zbežite tule triku ter Sebo. Tu medtem, ko je bil trik seveda odsoten, sta dobila Thunder ter Hači kar nekaj plejtu tule na botu. Ja, hotel sem res povedati, da zdaj enkrat, ko ima talon tisti mid lane priority, da postavi kakšen agresiven ward, in da preprosto potem najdejo Karthusa na kakšnem red buffu, ko preprosto on misli, da farma v miru, ga vidijo, skočijo na njega z dvema čempoma, ali pa že samo talon in ga zbrstajo, prej lahko nasprotnikova ekipa odreagira. In mislim, da tukaj je kar nekaj potencijala za tele play. Ono tule na Perryja grejo agresivno, a se bo tu povlečen na zanačen. Ta Ture Tagro ga je dobil French and Black, bo povratil prvi kill. Poglejte, koliko se Perry tule hila dobili, bo sada je kill še na Master PB. Ta dive je bil malce preveč optimističen. Ja, vseeno, Aatrox, če ni seveda zadane določeni ability, je. Kar precej tudi ima nekaj sustaina, ko se začne hilati. Trik skuša tule ohraniti tale tule pri življenju, ampak plačal bo svojo ceno in plačal bo s Turetom še en kill za Perryja z dokončanim Black Cleaverjem. In to se sedaj dva Tureta na hitro za ekipo Trigo eSports, ki je svojo prednost povečal na skoraj 5000 golda. Tukaj se vidi, da je Gatrick midlaner, da je želel ohraniti ta svoj Turet, ne moreš zgubiti lane-a, ampak pol je ugotovo, da je samo Rakan in da preprosto da on nima damage-a, sam Turet pa tudi ne bo ubil Aatroxa. Ja, medtem pa French Black stila na spotniku red buff, seveda bili večina na spotniku bila mrtva, tako da je to izkoristil. Kaj se da najbolje dokončal je končno svoj jungle item, sedaj videli koliko golda je sedaj nabral v teh zadnjih akcijah. Ja, ima za large rot, morda če še kaj več, videli najvetno tukaj še Luten Seko na začetku. Sedaj Asebo tu na French Blacka, ki je lahek target za njega, ampak od zadju je Thunder za svojim boomerangom ogromno damage-a. French Black bo igniten tule, ampak brez problema bo tule preživel, ko bo seveda Smite dobil nazaj iz cooldowna, čeprav tule sedaj prihaja Rakan, morda še on skoči čez z Ignite, ampak French Black se tule bo pohilal, Frenin tule prisiljen trik, da uporabi svoj Ignite, ampak French Black tule lepo baita, sedaj prihaja neustavljiva mačkica Yumi, lepo sedaj prihaja še ostali devet, ki je Agua pobira prvi shutdown, tule na Karthusu, odzadju prihaja neustavljivi Perry za svoj Aatrox, double knock up tule, ali lahko Agua ter Master PBO zbežita, ne, prvi ne bo, ali lahko vsaj Master PBO, ki je slovan z red buffom, vprašanje časa, če bo zdaj dober Turet Agro vzel, ne, Master PBO pa double kill na koncu, trik poskuša zbežati. Ali se bo kot in trik vsaj executo, tukaj ne, je srečo trik ne bo uspel, to bo na koncu triple kill za Perryja, ki išče žrtve po celi mapi in preprosto zgleda neustavljiv. Ja, KDA očitno Kinga sicer ne bo tako dober, kot ga je imel v Nelu, ker vidimo kar nekaj defo, ampak vmes, ko se celotna ekipa spravlja na Kinga, periklira vse ostale, Karthus seveda svojim Death Defied, Requiem. Sharky hoče Sebota sedaj potegniti nazaj, z malce ga je zgrešil tule Sebota, ima mobility buce, tako da brez problema. Thunder pa v stilu ameriškega double lifta, puša side lane, dobiva fireman, čaka na late game. Ja, ali pa recimo v zadnjem času sploh Perk zelo pogosto se mi zdi, gre preprosto na sideline, vzame veliko količino farme, vidimo tudi tukaj 40 farme nad preostankom svoje ekipe, sicer Tesla drži precej dobro tudi svojo farmo, ampak ja, Thunder očitno tudi nekaj novih
stvari se naučil, da AD carry lahko split pusha, da ne rabi biti cel čas v fajti. Sploh če je ta AD carry siver, ki ima kar nekaj tudi escape. Ja, pa zdaj že tačke, zdaj forsene tega Heralda spustiti na mid lane, zdaj timer bi skoraj potekel, da dobijo vse morda tale mid turret, štirje člani so tukaj, zdaj prihaja tudi Talon, koliko damage bo je tu naredil ta turret, najverjetneje bo padel, če Perry ne bo šel not, Perry ga naprej z ultom proti tule Zai, ki poskuša bežati, ampak ne bo rečenju, je povlekel nazaj, Tesla, bye-bye, Thunder na koncu pobira kill, tule tem fightu od zadnju pa Agua, prekrasen ult na tri člane, Sharky ga je lepo ulta v zadnji čas, da je rešil tule svojega junglerja, med tem pa od zadnju. Adju, pogledajte tega Aatroxa zgleda na stoliju, a Sebu poskuša dobiti kill, ne, Perry bo tam dobil še en kill, medtem French je Black ubija Talona in samo še tale Olaf z svojo kladivom in kosom mesa teče, a jim pa na koncu rekujem, pobira še tale kill. Dobil je Herald tale turret na mid lane, ampak ta Ace se ni splačal, nažalost še Berana ni še minuta in pol, tako da ekipa Trigo eSports mora počakati na mid lane za tele minjone, da dobijo tale secondary mid turret. Ja, tako, kako bi rekel, ne najboljša uporaba Rift Heralda, kljub temu, da so dosegli tisti cilj z Rift Heraldom, dobili mid turret, ni optimalno, da še tvoja celotna ekipa umre zraven in mislim, da so tukaj le zdale še veliko slabši poziciji in ker bojim se, kako bodo kontestali tega Barona, preprosto nimajo tudi nekih čempa, ki bi se lahko zapodil. Olaf seveda lahko poskuša iti na stil, ampak takoj, ko vključ Ragnarok in teče naprej, mislim, da je tukaj več kot dovolj. A Sebu, zdaj poskuša dobiti, dobije shutdown na Karthusu, ampak v zameno je tule zbejtal svojega suporta. Trik je padel, na koncu bodo dobili tega Drakea, Thunder ga bo sekjural, Zaja tule lepo fleša in nazaj leče svoje federe, Sharky preživlja s healom, ista ni hača, sedaj lovijo tule Teslo, ki bo vsak cajt postal mrtv ptič. Tu bo še enkje za hačja, za svojim Q-jem dobija in ja, tale engage iz strani ekipe Zajčih Tač se na koncu izšel lihko nasprotno korist. Ja, preprosto so toliko zadaj v goldu, da je zelo, zelo težko narediti nek optimalen engage, ki se ti bo res plačal na dolgi rok. Veliko večkrat seveda se bodo take engage končali s tem preprostim trnom strani Trigo eSports in težek povratek. Ja, sam scaling tudi ni res na njihovi strani. Thunder ima končana že dva itema, Infinity Edge plus Essence Ring, na tem, ko je drugi strani le Infinity, ter začeti tisti prvi zil item za Teslo, ampak preprosto prednost je ogromna, prednost je že skoraj 10.000 golda za ekipo Trigo eSports, ki prekrasno snowballo je tale game. Ja, tudi itemization vidimo na Aatroxu že z Death Danceom in veliko healinga sedaj, veliko tankinessa. Z svojim Black Cleaverjem, dodaten healing, dodaten true damage in mislim, da Aatrox, sem še čakam na kakšen 1v5 Aatrox, kjer bi še vsem pokopal po moje dva ali pa tri člane Zajčih Tačk trenutno. A čeprav smo mislili, da bi znal Aatrox spajati iz bete, ampak tem sedaj ni časa, trik je tule upojen, uporabuje svoj ult, da je zbežal in preživel tule in kar pomeni, da nimajo tistega glavnega engage-a oziroma imaš zavedaš še Kenena za tega Berna, če bo prišel do njega. Ja, sedaj... Moda sedaj, a Sebo tule ujet, Thunder je uporabil svoj ult, slow je zaden, ulti uporabljeni, kokar jih imajo, a Sebo bo na koncu padel, Hachi popira še en kill, medtem pa double kill že tule za Aatroxa, Perry pa posto uničuje nasprotnik, je Master PBO, samo vprašanje časa, kdaj bo padel, oziroma Perry, ko dobija ability, je cooldown, in na koncu Hachi spet popira kille, Hachi, neki hrast kille za božjo voljo, in to bo Bern za ekipo Trigo eSports. Ja, Trigo eSports očitno brez težav sekura tudi tega Barona in vedno bolj se bliže zmagi imajo, ogromen gold lead imajo, zopet so jih sklerali z mape praktično celotno ekipo Zajčih Tačk in sedaj še z Baronom še bolj nevarni. Vsak od njihovih čempov ima ogromno damage, tudi imajo velik potencial 1-3-1 igrati s tem Sivir kompom, s dvema močnima split pusherjema in videli bomo, kako se bodo odločili končati. Po moje lase sem se sprašujem, a bo to res clean finish, ali bodo pa zgubili kakšen side lane in bo vse skupaj trajali 5 ali pa 2 minute. No. Okay, že odličen draft faza za ekipo Trigo. Dobili so blue side, imeli so seveda first pick in na drugi strani so nekako, ne vem, primorani bli tiste outbanat ključne džangle od Kinga, ki poprosto dominira na njih in tako so pustili Aatroxa open, pustili jo so Mordeja open in ja,
ekipa Trigo ni dvakrat vprašala, če bo vzela te čempe in tukaj ponovno Peri skupaj z Jumi, poglejte, preprosto ne more ga ubiti, koliko se hila tule z avto Ateki Peri, koda je kakšna stroj v odzadju tamle, pa poskuša Šarki narediti ena proti tren, kar se le da, double kill koncu za Tandra, triple kill za Tandra. Ali tule. Je to že penta Tandra? Tandra išče kri odzadji, za njim je Talon, ki ga sedaj išče, tule bo dobil svoj lockup. Prihaja Tander. Jemen Tihačija, ki krade škile. Ja. Kaj ima penta za Tandra? In ja, in surrender vod ekipe zajčih tačk. Ja, mislim, zavedali so se, da je tale igra praktično končana in lahko bi še stodali verjetno 5 minut, ampak tudi če bi naredili ogromen povratek v goldu, tudi če bi pridobili tiste ključne shutdowne, še kar bi bili šipkejša ekipa in še kar bi bili zadej. Nekako tudi ni bilo pravega povratka s tem early game draftom proti takem dobrem scalingu. Ja, vprašanje časa, ali ta oziroma sendi push igra bi bila zaključena definitivno, ker je bil preveč naprej. Tako da ja, mi gremo na kratko pauzo, na to pa sledi intervju z enim od igralcev iz zmagovalne ekipe Trigo eSports.